najprej bi se rad zahvalil publiki, ki je vzdušil v dvorani, je bilo res odlično, tako je sigurno lažje igrati pred tako publiko. Nasprotnik se je dobro operil, prvih 40 minut smo vedeli, na to smo se pripravili, ampak bi v vsakem primeru videli pripravili igralce, zato da so se dobro borili vsi po vrsti, tudi tisti, ki so dobili svoje minute, so vsi smo jih po mojem mnenju dobro izkoristili in tako se lahko veselimo novih dveh točk, tako da zdaj pa, zdaj pa z novim zmagam naproti. Hvala. Vedeli smo, da nas čaka ena težka tekma. V prvem polčasu smo se še malo lovili v obrambi, so prihajali nasprotnikov do lahkih golov. V drugem polčasu pa smo stvari postavili na svoje mesto in tekmo pripeljali do konca z visoko zmago. Navijače pa vabimo na naslednjo domačo tekmo 15. ko igramo proti Mariboru. Danes smo igrali zanimivo tekmo proti neugodnem dolu. Ekipa, ki igra zelo dobro, prvi polčas smo ponovadi pada, pa drugo polčasno, kar se je tudi danes zgodilo. V začetku smo imeli malo težavo v obrambi, nismo se uspeli sestaviti, ko smo pa sestavili še v obrambo. Ja. Pa tudi rezultat stekel, mislim, da smo nas zasluženo zmagali. Na koncu so dobili pogovor še vsi igralci, 30-10 danes prvi gol za Trimo, kar je lep podatek. Drugače pa gremo naprej, čaka nas že v sredo, zahtevno tekmo v Kopru. Potem pa doma Maribor. Zaslužena zmaga domačina iz Trebenja. Rezultat je Maribor velik. No. V drugem polčasu smo padli, zato da so poškodovani igralci. Nismo mogli reportirati to, kako so oni. Tako da rezultat je 9 golov, mogoče malo preveč. Spet se nam je naredili, smo v drugem polčasu padli na začetku, žal imamo premali igralcev, probleme s poškodbami, vse to se pozna na to, da padimo. Treba je, da on sposem zaslužena zmago, nas je preteklo in na konc 9 sicer ne realni golov, ampak mi gremo naprej, v soboto nas čaka že druga tekma, upamo, da bomo pokazali drugačen obraz. Hvala.